Življenja sem Ana in čez pet let bom lahko tudi jaz prispevala k odločitvi, kdo naj bo slovenski predsednik. Le kakšen je predsedniški kandidat, da ni bilo treba? Zavedanje. Če boste predsednik, kaj bi storili za nas otroke? Imate kaj v načrtu, kar se tiče recimo, otroških pravic, morda dožnosti. Dve stvari sta pomembni. Prvič, da si mladi ljudje kmalo zastavijo cilje, da, da si rečejo: oh, Jaz pa želim to narediti. To je eno. In drugič, da bi hitro povedali, kaj mislijo. Ker doštikrat imamo občutek, da otroci vse vrste mislijo, pa se ne upajo povedati. Ko ste bili otrok, kako ste pa takrat gledali na volitve? Ste si že takrat želeli biti politik? Pri nas smo imeli drugačen sistem, volitev v pravem smislu ni bilo, in nas otroke to niti nekaj dosti zanimalo. Mi smo se zanimali za šport, za glasbo. Zdaj, pa ob vseh teh soočenih, bližajo se nam tudi volitve, znova ste v stresu. To je nekako tako, kot takrat, ko se v šoli pišejo kontrolne naloge. Takrat je nekaj stresa, ne? zdaj so pa volitve, pa je za take ljudi kot sem jaz nekaj stresa. Ampak to je v življenju vedno tako. Ali imate domačega ljubljenčka, se najde čas sploh za kaj takega? Ne, domačega ljubljenčka nimam. Uh, mi smo imeli, ko je bila moja hčerka majhna. Uh, smo imeli morske psežčke, ki jih je ona imela zelo rada, in smo se z njimi vsi igrali, ampak potem je ona odrasla, morski psežki so umrli, in od takrat naprej nimamo domačih ljubljenčkov. Kaj pomislite, ko greste spat? Vas obdajo pozitivne misli, ali vas morda skrbi, kak kakšen dan bo jutri? Jaz vsak večer kaj malega preberem in poskušam brati nekaj stvari, ki so čisto drugačne od tistega, kar se dela čez dan. Se poskušam čisto oddaljiti od dnevnih skrbi, to je pred spanjem vedno najbolj koristno in potem mirno spim.